Ali si želite, da bi se vaš pes vrnil na prvi klic? Pridi! Največja napaka, ki jo naredijo ljudje, je, da kličejo psa v prazno. Z vsakim klicem, ki ga pes presliši, je manjša verjetnost, da se bo od poklica naučil pravilno. Vsi pa si želimo, da bi naš pes obvladal od poklica, je to življenjsko pomembna vaja. Poskrbite za preventivo, nagradite in pohvalite psa. Vaja dela mojstra.